Range Rover. Čakaj! Range Rover! Ne. Ja še grem krok. Peče en krok! Danes se bomo smučali za avtomobilom. Otroci, ne poskušajte tega zadaj za svojo hišo, ki ima zelo, zelo majhen backyard. To morate delati kot mi, profesionalci. In kot pa Colin McRae tam nadal. Prehitra je bež. Colin! Gremo! To je pivo. Se je pripelil ko strela in hotel pivo. Woohoo!